Doktor Flis, najprej me seveda zanima, kako resna v bistvu je situacija. Ja, situacijo v Sloveniji je potrebno imeti skrajno resno, skrajno odgovorno. Gre namreč za hrbten virus, ki se širi tudi pri ljudeh, ki ne kažejo resnih znakov ali pa sploh ne kažejo znakov bolezni, in to je predvsem, to je zelo, zelo velika težava. Potem velika težava je tudi ta, da virus pri 80% ljudi povzroča blage oblike ljubezni, bolezni in ga ne jemljemo resno, 20% pa lahko zdrsne v zelo hudo obliko bolezni. Tako da razmere je potrebno vzeti res resnično resno. Pa se ljudje premalo zavedamo resnosti situacije? V tem trenutku ni videti. Ne? Če pogledam samo Maribor, ulice so prazne, za druga mesta je podobno in spodbudno je, da se ljudje držijo teh ukrepov, ki so bili v zadnjih dneh sprejeti in seveda razglašeni v sami državi. No, zdaj, doktor Flis, smo, kjer smo, ne? Okužba je povsod okoli nas, nihče v bistvu ni varen. Kako se recimo preventivno obnašati? Mislim, da so vsa ustrezna navodila zunaj, vsi jih poznajo, zelo, zelo preprosta so. Higiene se je potrebno držati, ne? To večno ponavljanje umivanja rok, predvsem zaradi tega, ker se virus prenaša tudi na takšen način. To je zelo, zelo pomembno, skratka s stikom, in pa zmanjšanje števila socialnih stikov, to je izjemno, izjemno pomembno. Skratka, to sta dve zelo preprosti navodili. Zdaj, kako je z strogim upoštevanjem higiene, ne vemo. Kar se pa tiče zmanjševanja socialnih stikov, pa lahko vidimo, da se ljudje, saj če vidim tukaj v Mariboru prazne ulice, teh navodil držijo. Kolikor je seveda pač možno, da se celotno življenje ne ustavi. No, krožijo najrazličnejše informacije o tem, kako se lahko sam virus prenaša, koliko časa je v bistvu aktiven, kaj dejansko drži? Tisto, kar drži, je to, da se virus lahko prenaša tudi takrat, ko bolnik ne kaže resnih znakov bolezni ali pa navzven sploh neugotovljivih znakov bolezni. To zagotovo drži. Skratka, ni potrebno kašljanje, ni potrebno kihanje ali kaj podobnega. Virus se prenaša s stikom, skratka tako imenovani kontaktni prenos, zato toliko krat ponavljamo, da se higiene treba držati. Zdaj pa koliko časa virus preživi izven telesa in pa koliko časa so bolni še kužni, tukaj so pa poročila, strokovna poročila, ki jih dobivamo, izjemno protislovna in ne moremo dati natančnih podatkov, za katerimi bi človek lahko verodostojno stal. Pa je res v bistvu virus bolj nalezljiv kot tista navadna gripa sezonska, ki jo poznamo? Virus je neskončno bolj nalezljiv od navadne gripe, predvsem zaradi tega, ker se širi tudi takrat, ko ne kažemo znakov bolezni. Torej, sploh ne vemo, da smo bolni in lahko prenesemo virus nekomu drugemu. Torej, vsi ti ukrepi, ki jih zdaj naša država takole sprejema enega za drugim, po vašem mnenju so takšni, da zadevo lahko zajezimo? V tem trenutku so to edini možni ukrepi, da poskušamo upočasniti širjenje virusa. Največ namen teh ukrepov, to je zelo, zelo pomembno. Ni preprečitev same okužbe, ker je to pri tem virusu, zato ker je tako zahrbten, nemogoče. Tisto, kar želimo napraviti, je, da upočasnimo širjenje virusa in s tem seveda ohranimo zdravstvene kapacitete za tisti ljudi, ki bodo potrebovali zdravljenje pri resnih oblikah bolezni. In to se nam zaenkrat v severovzhodni Sloveniji je posrečilo, kako bo naprej, težko rečem, ampak zaenkrat je viden nek učinek ukrepov. Namreč mi smo tukaj vsaj seveda v univerzitetni klinični bolnišnici v Mariboru z rigoroznimi ukrepi začeli že pred 3 tedni. Tako da vidimo zelo počasno naraščanje, s čimer smo zadovoljni. Koliko bolnikov v tem trenutku je v vaši ustanovi hospitaliziranih zaradi tega virusa? V naši ustanovi je v tem trenutku hospitaliziranih 5 bolnikov, vsi z lažjo obliko bolezni. Torej, na intenzivnem oddelku ni nikogar? Na intenzivnem oddelku v tem trenutku na srečo nimamo bolnika. Doktor Flis, kaj o samem virusu pa še v javnosti ni bilo povedano? Smo še na kaj pozabili? Je treba še kaj dodati? Ne, predvsem to dejstvo javnosti ni bilo povedano, da se virus lahko širi tudi pri ljudeh, ki ne kažejo pomembnejših znakov bolezni in da je v tistem obdobju nemogoče ugotoviti, kdo je klicenosec in kdo klicenosec ni. Ta informacija bi bila morala priti v javnost prej, ampak dobro, zdaj smo tam, kjer smo in zdaj smo sprejeli ukrepe, s katerimi upamo, da bomo lahko hitrost širjenja zajezili. Pa brez panike, bova rekla, ne? Kadar rečeš brez panike, ne, potem ljudje seveda postanejo panični.
Tisto, kar je apel, je predvsem to, da naj ljudje stvari jemljajo resno, pazijo na higieno, čeprav se zdi še tako nenavadno, in poskušajo zmanjševati socialne stike. Lahko pa rečemo in ostanite zdravi, tako se mi zdaj pozdravljamo. Dr. Flis, najlepša hvala za vaše odgovore, za vaš klepet in mirne dneve. Hvala lepa tudi vam. Svidenje.